V čast mi je, da predstavim današnjega predavatelja, profesorja Igorja Muševiča. Samo na kratko bom podal par podatkov o njem. Rodil se je leta 1954 v Ilirski Bistrici, potem pa je leta 1979 diplomiral iz tehnične fizike na Univerzi v Ljubljani in leta 1993 doktoriral iz fizike prav tako na Univerzi v Ljubljani pod mentorstvom profesorja doktorja Roberta Blinca. V tujini je gostoval na Univerzi v Nijmegenu na Nizozemskem in institutu Max Planck v Grenoblu v Franciji. In že od leta 1979 je raziskovalno aktiven na institutu Jožef Stefan. Leta 1995 je ustanovil laboratorij za fiziko površin mehke snovi, od leta 2006 pa je vodja odseka za fiziko trdne snovi instituta Jožef Stefan. Pedagoško se udejstvuje na Univerzi v Ljubljani, kjer je od leta 2007 redni profesor za področje fizike. Kar se tiče njegovega raziskovalnega področja, je bil dolgo časa zelo aktiven na področju uporabe tekočih kristalov. V kasnejšem obdobju pa njegovo raziskovalno delo zajema fiziko ferroelektričnih in antiferroelektričnih tekočih kristalov. Verjetno bomo del od tega slišali tudi danes. Po letu 1995 se je usmeril v raziskave strukturnih sil v kompleksni snovi, površine kompleksnih mehkih snovi in manipulacijo posameznih atomov z nizkotemperaturnim tunelskim mikroskopom. Od leta 2004 naprej pa se ukvarja s fiziko koloidov v kompleksnih tekočinah in v zadnjih letih s fotoniko. Za svoje znanstveno delo je prejel več priznanj. Omenim naj samo državna priznanja, prejel je Zoisovo priznanje in leta 2007 Zoisovo nagrado za znanstveno delo na področju fizike koloidov v kompleksnih tekočinah. Prosim predavatelja, da nam predstavi današnji seminar. Hvala lepa za lepo predstavitev. Dobro večer. Danes vam bom govoril o poskusih in o raziskavah, ki jih delamo v zadnjih petih letih. To je namešanca tistega, kar sem delal prej, ukvarjal sem se s tekočimi kristali in z koloidi, kar je nova tematika in pa tisto, kar me je pritegnilo v zadnjih letih, je fotonika. Pa najprej nakratko, kaj bomo slišali. Najprej bi rad predstavil, kaj je to fotonika in zakaj postaja pomembna v zadnjih letih in doživlja silovit vzpon. In potem sem se odločil, da bi predstavil tri prispevke naše skupine k fotoniki. Govoril bom o fotonskih kristalih, vse to bom potem tudi pojasnil, seveda, ki gradimo s pomočjo tekočih kristalov. Druga tema bodo majhne kapljice, v katerih rezonira in kroži svetloba. In tretja tema je mikroskopsko majhni laser. Na koncu bomo videli, da je to verjetno kar taka zaokrožena celotna slika, ki bi jo rad predstavil. Fotonika je v zadnjih letih doživela silovit razmah, to bomo tudi videli na naslednjem slajdu. To je znanost o svetlobi, o tem, kako pridobivamo svetlobo, kako se širi, kako jo preoblikujemo in zaznavamo. No in dejstvo, da je fotonika v zadnjih letih postala zelo pomembna, vam pove tale slajd, Nobelovo nagrado iz fizike za leto 2009, je bila podeljena za dve revolucionarni odkritji na področju optičnih tehnologij in sicer je bila podeljena gospodu Kao za izum oziroma za razvoj tehnologije izdelava optičnih vlaken, ki so osnova današnjih svetovnih komunikacij in pa gospodoma Boylu in Smithu za razvoj CCD kamere. Tule vidite, da je vse seveda povezano s svetlobo in v bistvu globoko vpliva na naše današnje življenje. Ne? V vsakem fotoaparatu, v vsake digitalni kameri imate CCD sprejemnik, ki vam svetlobo pretvori v dvodimenzionalno digitalno sliko in seveda po svetu kroži na milijone, če ne milijarde, predvsem video vsebin
ki izhajajo iz teh elementov. In to je bil verjetno razlog, prav gotovo, zakaj je Nobelov komite podelil Nobelovo nagrado tem gospodom. Se pravi, v zadnjih letih pa spomnimo se, da vse skupaj izhaja iz fizike, visokoenergijske fizike v CERN-u, ne, z internetom, se je Zemlja ovila v množico komunikacijskih sistemov, ki temeljijo na optiki. Vse digitalne informacije, velika večina digitalnih informacij med uporabniki, izvori in prejemniki informacij se izvaja z optičnimi kabli. In tole vidimo, zakaj je pomembno delo gospoda Kao. Tule bi pa še rad omenil gospoda Majmana. Majman je bil prvi, ki je izdelal laser leta 1960. Lansko leto smo praznovali 50-letnico odkritja laserja. In seveda laser je osnova tudi za to, da cel optični sistem in vse optične komunikacije delujejo, kajti po teh optičnih vlaknih, ne, se širijo pulzi iz laserjev. No, če pogledamo, kako se širi svetloba po teh optičnih vlaknih, ne, je princip zelo enostaven in ga bom v nekaj korakih pojasnil. Torej, optično vlakno je sestavljeno iz je v resnici stekleno vlakno, a ne, ki ima jedro, to jedro je zelo majhno, tam desetinko oziroma 10 mikronov, človeški las je premjer recimo 60 mikrometrov, se pravi, to je desetina človeškega lasu, in v to jedro, stekleno jedro, smerimo svetlovo, svetlova je potem ujeta v takem jedru, v vlaknu, ne more izhajati iz takega vlakna zaradi totalnega odboja na tej meji med steklom in pa zrakom in na koncu izhaja iz vlakna. No, ta pojav totalnega odboja, ki je bistvo propagacije svetlobe po vlaknih, lahko pogledate na zelo preprostem eksperimentu, v stekleni plošči ali pleksi plošči, če posvetite recimo z pointerjem od strani, bo potem laserski žarek potoval po takih, ne, v obliki takega lomljenega žarka. Vsakeč, ko bo prišel na mejo med steklom in pa zunanjostjo, spravi med zrakom, se bo zaradi tega, ker je tu svetloba počasna, tule pa hitra, nad določenim kotom totalno odbil. Vsa svetloba se odbije, nič ne gre ven. To pomeni, da je svetloba v takem vlaknu za zmero ujeta in potuje tudi 100 km daleč lahko. Sveja si pa lahko mislite, kako mora biti čisto tako vlakno. To je tako, kot če bi gledali skozi stekleno šipo debeline 100 km. V samih vlaknih se seveda ne širi ena sama barva svetlobe, temveč imamo na tisoče komunikacijskih kanalov. To si lahko predstavljate kot množico zelo, med seboj zelo nagosto posejanih različnih barv, laserjev, ne, in vsak tak kanal nosi svoj informacijski signal. Seveda, takoj vidite, ne, da je tu nastane problem. Namreč, te signale je potrebno spraviti v take komunikacijske vode in jih potem tudi dobiti ven in pravilno usmerjati. In tu nastopijo velike težave. Namreč, vse naprave, ki omogočajo tako distribucijo optičnih signalov, ki pridejo po optičnih vlaknih, so v resnici zelo zastarele. Če primerjamo to z časom razvoja računalnikov, bi to bil ekvivalent recimo prvega računalnika ENIAC v letih 1960. Takšno je stanje. No, seveda, zdaj se vprašamo, ali je mogoče zaradi namesto takih velikih naprav izdelati miniaturne naprave, tako kot je šel razvoj v mikroelektroniki od prvih računalnikov na vakuumske cevi, ne, v področje mikroelektronike in že kar, bi rekel, približno 10-20 let, ne, krožijo v zraku ideje, ali bi bilo mogoče izdelati integrirano svetlobno vezje. No, pred 10 leti v resnici nišče ni vedel, kaj bi to bilo. In so si potem v knjigah vidite take predstavitve, ne, temu rečejo graphic impression, artist impression, kako bi to vezje izgledalo. To naj bi bil analog električnemu vezju. S tem, da bi namesto elektrike po takem vezju tekla svetloba. In to svetlobo želimo uravnavati tudi s svetlobo. In takim vezjem, svetlobnim vezjem, ki jih uravnavamo s svetlobo in po katerih teče svetloba, imenujemo v angliškem izrazu, termo reče, all optic devices. Se pravi, to je tak zelo, bi jaz rekel, odmaknjen cilj. Pred 10 leti je to bilo na meji znanstvene fantastike.
Bili pa bomo, da se razvoj na področju optičnih komunikacij in pa upravljanja svetlobe na takih mikrovezjih silovito razvija. Zakaj? Tudi je podatek iz dela, in sicer je bilo februarja objavljen podatek, da Britanci razvija 100-krat hitrejša internetna povezave. Zakaj? Zaradi tega, ker množina informacij, ki potuje po teh optičnih vlaknih, nezadržno narašča, 80% na letno je prirasti, seveda prihaja do popolnega zasičanja svetovnega spleta. Poleg tega, količina podatkov, ki jih želimo obdelati, narašča, tako da računske zmogljivosti enostavno ne sledijo več temu, kar bi želeli delati. Tudi v običajnih računalnikih, ki uporabljamo za druge namene, ne, postajajo prepočasni. Ustavil se je razvoj mikroračunalništva v resnici zaradi omejitev, ki jih ima elektrika. Zakaj? Gremo potem na svetlobo. Zato, ker svetloba lahko nosi informacije dosti dlje, kot pa električni tok. Recimo 100 km za svetlobo bi bil ekvivalent 1 km za električne signale. Energijske izgube so manjše. Ni težav zaradi počasnosti propagiranja signalov. To so recimo izjemno velike težave pri velikem številu računalnikov, ki jih povezujejo recimo v te naprave za brskanje po spletu, kjer je težko uskladiti med seboj vse te naprave. In seveda svetlobni žarki se lahko križajo in so neodvisni. Osnovna, temu rečemo paradigma, osnovni element takih svetlobnih vezij je fotonski kristal. Bo pojasnil, kaj je bistvo fotonskega kristalja, spravi, to je temelj fotonskih vezij. Na tej sliki vidite posnetek z elektronskim mikroskopom fotonskega kristala, se pravi, na prvi pogled vidite, da je to neka pravilna struktura v treh dimenzijah, se pravi, prostorsko razporejeni, v tem primeru so to take palčke, se pravi, to je dielektrični material, prozoren material, ki je razporejen v taki pravilni mreži in razmik med posameznimi palčkami je tam reda valovne dolžine svetlobe. Spomnimo se, valovna dolžina svetlobe, vidne svetlobe, približno pol mikrometra, ne, spet človeški las je 50 mikrometrov, se pravi 100-krat manj od človeškega lasu. Ti fotonski kristali so v resnici zelo pogosti v naravi in pojasnil bom funkcijo fotonskega kristala na primeru metuljevega krila. Za metuljevo krilo veste, ne, da reflektira belo svetlobo in da tako živo barvo temu objektu in se vprašamo, zakaj. No, če pogledate pod elektronskim mikroskopom, kakšna je struktura takega krila, tole je zdaj posnetek takega krila, vidite, da so to zelo drobne lamele, ki so v resnici razmik med njimi, je tam reda valovna dolžine svetlobe, pravilno so razporejene v prostoru in to nas spominja na tisto, kar smo prej videli, se pravi na fotonski kristal. Zakaj je svetloba, ki se odbija od takega fotonskega kristala, obarvana? No, spomnimo se, da je bela svetloba, ne, sestavljena iz, da je to svetloba iz vseh mogočih barv, to vemo že od Isaaca Newtona, ne, in tudi v sami naravi vidite, ne, kako se svetloba razkloni, bela svetloba v vse mogoče valovne dolžine. In kaj se zgodi, ko taka svetloba, pa če pogledamo eno samo barvo v tej svetlobi, beli svetlobi, ki upada na tako krilo, kaj se zgodi? Tu zaradi preprostosti narišemo take lamele, ne, in na vsaki površini lamele se del svetlobe odbije. To se zgodi na tej površini, na drugi, na tretji, četrti, peti in tako naprej. In vsi ti odbiti žarki se seštevajo. In osnovo pri seštevanju valovanj je ta, ne, da dobimo ojačeno svetlobo pri samo določenih pogojih, oziroma povedano z barvo pri eni sami barvi. To pomeni, da v tak fotonski kristal odbije iz bele svetlobe eno zelo ozek pas, se pravi eno barvo. In to je vse, kar je potrebno o tem vedeti. No, tu so potem primeri še iz narave, ne, zelo barviti objekti. Narava je to zna dobro narediti, mi se pa trudimo, kako bi to naredili z zelo zapletenimi napravami. Se pravi, fotonski kristali so neke vrste idealna zrcala. Ne? In zdaj se seveda vprašamo, ali je mogoče s takimi zrcali usmerja svetlobo na takih mikrovezih. Ne? In predvsem pa je vprašanje, kako izdelati takšne strukture. No, ljudje so v zadnjih 10-15 letih uporabljali vse mogoče metode, med njimi je tudi recimo metoda
skladanja koloidov. Koloidi so majhne steklene kroglice, tole imate skalo, to je nekaj mikrometrov in te koloidne kroglice, če jih razporedimo v pravilno prostorsko mrežo, bodo imele podobne optične lastnosti kot fotonski kristal. Ali pa se stavljajo iz lamel, take narezane režnje in jih potem z mikroroboti dobesedno zlagajo in potem gledajo optične lastnosti takih kristalov. No, so tako daleč je šlo, da so v vesoljski postaji študirali kristalizacijo takih kroglic v pogojih mikrogravitacije. Tako pomembno je ta problem. No, po približno 15 letih razvoja se je pokazalo, da v resnici lahko izdelamo take fotonske kristale z mikroelektronsko tehnologijo, to je klasična tehnologija jedkanja. V resnici si lahko mislite kot neke vrste fotografski postopek, ne? Sliko projicirate, razvijete in potem izjedkate v snovi, v tem primeru so tule na sliki take majhne votline, lukne in taka prostorska mreža sestavlja fotonski kristal. No, in stanje tehnike v svetu je danes takšno, da znajo narediti zares take planarne, se pravi dvodimenzionalne strukture, po katerih lahko vodimo svetlobo. Tule je tak primer, to je taka tanka lamela, vse skupaj je zelo tanko, vidite 1,2 mikrometra, tule je valovod, pravi po tem delu se lahko širi svetloba, ne more levo, ne more desno, zaradi te fotonske strukture, ki jo reflektira in jo obdrži v tem kanalu, v tem vodilu. Ne more pa tudi ven iz plasti, zaradi tega, ker zaradi totalnega odboja je ujeta v tej plasti v smeri navzgor in navzdol, tako kot pri svetlobnem vlaknu. In zanimivo je, ne, da svetlobo v takih strukturah lahko vodimo po zelo ostrih ovinkih, bi po domače rekel, ne, in to vam omogoče, da zares manipulirate in usmerjate svetlobo na zelo, zelo kratkih razdaljah. No, in najave so v mikroelektronski industriji, da bo v letu 2011, pravi v letošnjem letu, v resnici razvili prve mikroprocesorske priprave, ki bodo imeli kombinacijo klasičnih električnih vezij in fotonskih vezij. To bo neka vrsta revolucije na področju mikroračunalnikov. No, mi smo izbrali precej nenavaden pristop, kako se loti tega problema izdelave fotonskih kristalov in sicer smo vzeli steklene mikrokroglice, tudi vidite posnetek z elektronskim mikroskopom in pa tekoči kristal. In opisal bomo tri prispevke na tem področju, se pravi samo izdelavo fotonskih kristalov, samo urejanje, potem kapljice, v katerih svetloba kroži in tretji prispevek bo, kot sem že omenil, mikrolaser. No, tekoči kristal je ena posebna tekočina. Tule imate zdaj primer tekočega kristala, kako izgleda. Se pravi, v teh treh ampulah je tekoči kristal, vendar pri različnih temperaturah. Če tekoči kristal segrejete, v tem primeru recimo nad 35 stopinj Celzija, je to popolnoma običajna tekočina, tako kot voda ali karkoli drugega. Vendar, če ga ohladite pod 35 stopinj, postane motna. Motna postane zato, ker se deloma uredi. Ne bom šel v podrobnosti, kaj se zgodi pri tem, ne? Ampak že na pogled vidite, da je to drugačna tekočina kot pa izotropna tekočina in kot beseda pove, tekoči kristal združuje lastnosti kristalov, spravi neke vrste notranji red in pa tekočin. Ti kristali lahko tečejo. In seveda, če jih ohladite, postane trden, tole je primer trdnega kristala, ki pač postane pod določeno temperaturo. Kaj se zgodi, če take mikrokroglice damo v tekoč kristal in to primerjamo z obnašanjem mikrokroglic v običajni tekočini? Tole je posnete pod optičnim mikroskopom. Kaj se dogaja z mikrokroglicami v taki tanki plasti tekočine, običajne tekočine, vidite, tole gibanje, ne, je Brownovo gibanje. Majhni delci se zaradi tega, ker imajo termično energijo, na razpolago gibljejo, naključno se gibljejo. Vidite, da ni nič posebnega, nobenega združevanja, karkoli drugega, vendar, če to isto naredite v tekočem kristalu, opazite zanimivo obnašanje, ne, ti delci se sami od sebe združujejo. Spravi, tekoči kristal ima neko posebno lastnost, da med delci
ustvarja sile. In te sile so odgovorne za to, da se delci med seboj združujejo. V tem primeru v neke take nenavadne čudne verige. No in to smo želeli bolj podrobno pogledati, zato smo se lotili poskusov, bolj natančnih. Vprašali smo se, ali lahko te sile, ki jih vidimo na takem preprostem poskusu, izkoristimo za to, da zgradimo zanimive fotonske strukture. No in pogledamo, kako je to delo potekalo. Tu je primer zdaj dveh majhnih kroglic v tekočem kristalu, to je slika pod optičnim mikroskopom in tile dve kroglici, vidite, kako cela slika trepeta, to je zaradi tega, ker je kristal, tekoči kristal in videli ste tudi, da se ti dve kroglici združita sami od sebe. Ne? Na velikih razdaljah med tema dvema kroglica deluje sile, ki jih posreduje tekoči kristal. No, če lahko tvorimo par, potem lahko tvorimo tudi verige. No in naslednja slika pokaže, kako naredimo verige. Se pravi s postopnim priključevanjem posameznih delcev in vidite, da ima tekoč kristal to posebno lastnost, ne, da se samo ureje, da se ti koloidni delci samo urejajo v verige. Tudi ste videli še eno zanimivo stvar in sicer tale rdeč križec, tule, je optična pinceta. Namreč, te delce morate imeti možnost jih prijeti in postaviti na določeno mesto in zato uporabljamo zelo zanimivo pripravo, optična pinceta. Spravi pinceta, očitno z njo lahko primemo stvari, optična svetloba je tista, ki prime stvari. In v tem primeru imamo skozi mikroskop napeljan laserski žarek, ta laserski žarek je fokusiran v tem križcu in svetloba, ki je močno fokusirana, ima to posebno lastnost, da lahko delce prime po domače povedano. Zato tudi ime pinceta. Optična pinceta je sicer tudi zelo uporabno orodje v biologiji in v medicini. Če znamo narediti verige, potem znamo narediti tudi kaj bolj kompliciranega. Ne? Če taki dve verigi damo skupaj, vidimo, da tvorijo že dvodimenzionalne kristale no? In potem zares lahko sestavljamo tule vidite tudi pinceto, kako pomaga priključevati posamezne delce, take dvodimenzionalne kristale, dvodimenzionalne fotonske kristale, to je kar realni čas približno no, in ti kristali so izjemno močno vezani. Spravi, ko se enkrat to sestavi, je zelo robustno, tako robustno, da lahko vse skupaj primete z optično pinceto, tule imamo zdaj optično pinceto in vozite celoten kristal po tekočini. No, in to je seveda izjemno zanimivo, ker je pač to edini tak primer v fiziki koloidov, ki omogoča grajenje takih struktur, no in odkritih je bilo veliko število, temu rečemo, koloidnih struktur, od zlomljenih verig do ravnih verig do različnih dvodimenzionalnih kristalov, no in to smo leta 2006 objavili v tej reviji. Poleg takih preprostih struktur, ko smo jih videli na teh slikah, obstaja tudi bolj nenavadni koloidi, zavozlani in spleteni koloidi. In kako smo prišli do teh koloidov, po naključju v resnici. Tole, kar vidite zdaj na tej sliki, na tem videu, je koloidni delec, se pravi steklena kroglica, potem pa okrog je tekoči kristal, vendar je ta tekoči kristal staljen. Namreč na ta kristal posvetite z laserjem in svetloba se absorbira v tekočem kristalu, temperatura se poviša, zaradi tega tule lokalno nastane običajna tekočina, ki otvori seveda iste molekule kot tekoči kristal, tule zunaj je pa tekoči kristal v svojem urejenem stanju. Potem pa laser ugasnemo in kaj vidimo? Vidimo množico nekih linij, vidite v obliki takih sklenjenih zank, ne, ki se potem med seboj razčistijo in ostane ena sama, temu rečemo defektna linija. Taka defektna linija je napaka v tekočem kristalu, no in te napake, te linije bomo uporabili za to, da bomo vezali koloide med seboj. Namreč, če vzamemo koloidni par, in isti poskus naredimo okrog koloidnega para, ugotovite, da ta dva koloidna para poveže taka defektna linija, kot elastična vrvica, ki veže ta dva koloidna delca v trden par. No, tule je tudi potem simulacija,
imenovali smo tole zadevo osmica, figure of eight, in to je potem simulacija, pa je izračunana struktura tekočega kristala v okolici takega para in zares tvori osmice. Izjemno dobro ujemanje teorije in pa eksperimentov smo dobili. V tem primeru se izkaže, da taki, da te osmice, ne, niso edini primeri vezave koloidnih parov, ampak obstaja izjemno bogat nabor različnih vezav. No in tule vidite, sicer se malo slabše vidi, ker je svetlo, ampak vidite en par, N je 2 pomeni število koloidov, vidite eno linijo, za 3 koloide, če bi natančno pogledali, bi videli, da je to tudi ena sama linija, ki povezuje vse 3 koloide v enotno strukturo. Podobno za en je 4, potem se pa začne komplicirati. Namreč tu je množica linij, ki se prepletajo okrog teh koloidnih parov, za 5, za 6, 7 in tako naprej. No in lotili smo se podrobne analize, namreč tudi smo naenkrat zaslutili, kaj pa, če so te linije, te defektne linije, ki se takole sprehajajo med koloidi, ne, kaj pa, če tvorijo vozle, kot vozu na kravati ali pa vozu na vezalkah, ali tvorijo splete. Bom pokazal, kaj so spleti v matematiki. Ne. In pogledate za posamičen primer, recimo za primer 4 koloidov ali za primer 6 koloidov, kako potekajo in koliko je teh sklenjenih zank. V tem primeru ugotovite, da sta to 2 ločeni zanki. Ena zanka, druga zanka, ampak ti zanki sta med seboj povezani. Povezani sta kot 2 obroča, takole, ne, po domače člena verige, ne, in ta 2 obroča imata v matematiki posebno ime. Hopful split se imenuje, po angliško hopful link. Kemiki boste tu prepoznali, ne, da so to, tudi v kemiji imamo take spletene molekule, to so katenane v kemiji. Spravi, našli smo analog, podobnost med strukturo molekul, ne, in strukturo teh topoloških, temu rečemo, defektnih linij v tekočih kristalov. Neke vrste realizacija matematične teorije v takem zelo preprostem sistemu. In to ni vse. Namreč, če pogledate potem za primer recimo 7 koloidov in analizirate, ugotovite, da je to vozu. Tale defektna linija se tako zavozla okrog, ne, da tvori 3 list, angliško trifoil knot. No in to naredite tako, da sledite tej liniji in si jo izrišete. To je potem računalniško izrisana linija in zdaj se vprašate, kaj je to. Če sledite po tej liniji, vidite, da je ena sama zanka. Ne. Nista 2, ampak ena sama zanka. In kakšno obliko ima ta zanka, ima kakšno zanimivo, preprosto obliko. In v topologiji, v matematični teoriji je dovoljeno z temi zankami početi vse, samo prerezati jih ne smete pa sestavljati. Ne? Matematiki to potem razpletajo, no in tako se potem to grafično pomagamo, ne, da te poravnamo te posamezne dele linij, takole, naprej. Vidite, da postaja to gladek objekt in na koncu samo z obračanjem teh zank ugotovite, da je to ta razpoznavni matematični objekt, ki se imenuje tri list, trifoil knot, spravi vozov, matematični vozov. No, ta sistem je izjemno bogat glede nastanka vozlov in pa spletov. To so primeri, recimo, na tak sistematičnega študija, na različnem številu koloidov, dobite Hopfov splet, trilis, potem Salomonov splet, pentafoil, Magen-Davidsov link in potem smo se vprašali, je mogoče narediti boromejske obroče, to so ne take zanimivi obroči, 3 obroči, ne, bolj jih poznate v tej obliki in smo zares ugotovili, da se to da. Tudi smo izdelali posem postopek, kako je mogoče na takem sistemu delcev izdelati poljuben vozov. To je ena, bi rekel, čudovita manifestacija matematične teorije v takem preprostem sistemu. In s tem bom tudi ta del, kar se tiče koloidov v tekočem kristalu, zaključil. No, gremo zdaj na drugi sistem. Če smo do sedaj obravnavali mikroklobice v tekočem kristalu, bomo zdaj pogledali obrnen sistem, se pravi, vzeli bomo običajno tekočino, polimer,
in v ta polimer bomo zamešali kapljice tekočega kristala. In ugotovili bomo, da so te kapljice, temu rečemo, optični resonatorji. Resonator ne, je nekaj, kar hrani in ojačuje neko polje, ali akustično, ali optično polje, uglašeno pomeni, da pač lahko spreminjamo lastno frekvenco teh rezonatorjev. Ne. In pogledamo, kakšne so optične lastnosti in same take kapljice tekočega kristala v polimeru. No, izberemo tak polimer, da je, okolica, da je v okolici svetlova hitra, v notranjosti pa počasna. To ni težko doseči, v tekočem kristalu, ki ima lomni količnik 1,5 ali več, je svetlova počasnejša kot v polimeru, ki ga lahko izberete, da ima lomni količnik 1,3 ali kaj takega. In če v kapljici ustvarite svetlobo, se lahko zgodi, da svetloba potuje po takih trajektorijah ne, in se odbija, zaporedoma se odbija in pride po določenem času v izhodišče. Če pride v izhodišče po enem obhodu, enaka, ko je šla, po domače povedano, dobimo pogoj za rezonanco, pravimo temu v fiziki in ta rezonanca je izpolnjena za eno samo valovno dolžino, v tem primeru ujeti se mora pač tale pot na okrog ne, z številom valovnih dežin. In osnovna mehanizem je totalni odboj, tule, tako kot pri tistih fotonskih vezih. No, mimo grede, totalni odboj, ne, lahko pazite, ko se potapljate, to pogledate lahko doma pri akvariju, ne, da se zares svetlova v podvodno gladino ne, odbije od zračne površine. No, ti valovi v takih okroglih votlinah imajo posebno ime. In sicer se imenuje Whisper and Gathering Modes, VGM, okrajšava. In sicer je to zaradi posebnega akustičnega pojava v katedrali St. Paul v Londonu. Namreč ta whispering pomeni ne, šepetanje, galerija je galerija. Ne. Mode pomeni način širjenja valovanja. In ta, tu je velika galerija, ne, in spravi, to je kupola, ne, tako kot naša kapljica, in če se tule prehajate, slišite, kaj ljudje še pitajo na drugi strani. To je zaradi tega, ker akustični valovi doživljajo podobno usodo, ne, kot tale naša svetloba v kapljicah, krožijo z odboji pod notranjosti take galerije. No, če se povrnemo zdaj nazaj k našim kapljicam, ne, tule je zdaj primer ene same kapljice, tekočega kristala, vidite, da je majhna, spravi notranjosti je tekoči kristal, zunaj je polimer in v tekoči kristal damo fluorescenčno barvilo. Fluorescenčno barvilo je zelo pogosto, sami veste, obstajajo razne fluorescenčne plastike in tako naprej. Ima to lastnost, da če na to posvetite za svetlobo, potem oddaja svetlobo v zelo širokem spektru. Ne, recimo posvetite za zeleno svetlobo, oddaja svetlobo od oranžne do rdeče, infrardeče in tako naprej. Zakaj? Zaradi tega, ker nam bo to fluorescenčno barvilo, tule v notranjosti, omogočilo ustvariti svetlobo. No in pogledamo, kaj vidimo pod mikroskopom. To je zdaj dejansko slika pod mikroskopom. Tole je kapljica in te barve označujejo intenziteto svetlobe, ki jo vidite. Ne? Rdeča pomeni dosti svetlobe, modra pomeni malo svetlobe. In tale križec označuje mesto, kjer z žarkom, z laserskim žarkom posvetite v tole kapljico. In kaj vidite? Vidite, da na drugi strani pride ven. Sprej, ta svetloba je šla v kapljico in potem očitno kroži po notranjosti kapljice in deloma izhaja na tem mestu. No, to si lahko predstavljamo tudi grafično v tej obliki, spravi gledali smo takole kapljico zgor pod mikroskopom, tule svetite, to je tisti križec, ne, ki vzbuja svetlobo v taki kapljici, svetloba kroži in potem tudi izhaja na drugem mestu proti vašim očem. No, to je zdaj bolj za fizike in tiste, ki vidijo, ne, kaj pomeni valovna dolžina in intenziteta, to je spektr svetlobe, ki izhaja iz take kapljice. Vidite, zelo tenke pa zelo močne take špice, po domače povedano, se pravi, ena je pri tej valovni dolžini, drugi, tretji in tako naprej, se pravi, izhajajo različne barve svetlobe, rahlo različne barve svetlobe. In vsaka ta barva ustreza enemu lastnemu nihanju svetlobe v taki kapljici. Torej, navadna kapljica vzdržuje zelo veliko število različnih načinov nihanja. Rezonator za različne barve kapljic.
Ta svetloba je zelo ostra, če jo, če jo izmerite, ugotovite frekvenčno, je zelo ostra in te kapljice so razmerno zelo dobri shranjevalniki svetlobe. Shranijo svetlobo, svetloba cirkulira v te kapljici in potem zlagoma izhaja. Vprašali smo se, ali je mogoče zdaj to cirkuliranje svetlobe v kapljici najn vplivati z električnim poljem. Ja, spomnite se, v vašem LCD zaslonu ne, rabite nekaj voltov, da spremenite sliko na tekočem kristalu. Torej, tekoč kristal je zelo občutljiv na električno polje. Torej, iz tega sledi, da tudi v taki kapljici, če priključite napetost oziroma polje na tako kapljico, se mora spremeniti notranjosti. In zares se spremeni, če jo pogledate pod mikroskopom, brez napetosti, en tak križ, to je polarizacijska slika, in če date polje, zato da vidite spremembe, in če date polje, se očitno spremeni. Ker se spremeni notranjost, se spremenijo tudi optične lastnosti in to nam je potem dalo misliti in smo tudi naredili eksperiment, ker smo ugotovili, kako se ta celoten spektr, ki smo ga prej videli, spreminja z električnim poljem. In kar je zanimivo pri tem, je to, da je pri tekočih kristalih približno 100-krat večja možnost uglaševanja, kot pa recimo v trdni snovi. Tam so izjemno velike težave spreminjati optične lastnosti trdnin, v tem, ko tu v tekočih kristalih to lahko naredite na zelo preprost način. No, in to je bilo za urednike Nature Photonics, to je osrednja revija z področja fotonike, tako zanimivo in tako pomembno, da so v letu 2009 tole našo schemo dali tudi na naslovnico. Končali bomo z tretjim prispevkom in sicer je to 3D, tridimenzionalen mikrolaser na osnovi tekočih kristalov. Nekaj moram povedati o laserju. Pravi, laser je priprava, ki daje ven žarek, ne, tole je recimo laser, ne, tole pointer, z zelo ostro določeno valovno dolžino, njegova delovanje pa zelo preprosto, kar imate, sta dve zrcali, ki so postavljeni v nekem razmiku in v notranjosti imamo nek medij, sprej neko snov, to je lahko plin, lahko je tekočina, lahko je trdnina, ki producira svetlobo. Na različne načine dosežete, da ta aktivni material producira svetlobo. Svetloba se v takem, temu rečemo, laserskem rezonatorju širi proti zrcalom, se od zrcal odbija nazaj, zopet prehaja skozi ta material in pri določenih pogojih lahko dosežemo, da svetloba, ki prehaja nazaj skozi ta material, producira novo svetlobo. Iz vsake fotona, ki pride nazaj, dobite dva in tako naprej. Saj pomnožuje svetlobo na nek način in na koncu seveda tudi dobimo močno svetlobo iz vsakega laserja. Ne? No, pri tekočih kristalih so ti laserji bili poznani že zelo, so razmerno zelo dolgo, to je en tak primer laserja, zelo preprost je. Sestavljen je iz dveh steklenih plošic, vmes je pa tanka plast tekočega kristala. In to je nekaj centimetrov recimo premjera in na tako v tekočem kristalu je pa tudi dodano fluorescenčno barvilo, ki vam omogoča, da se svetlobo stvarja. No in če posvetite na tako, na tak laser, v resnici je to zelo preprosta zadeva, ne? Potem začne oddajati svetlobo, tule vidite žarek, ki izhaja iz takega tekočega kristalnega laserja in pri tekočih kristalih je to zanimivo, da lahko izjemno različne barve lahko dobite. To je prav posebnost tekočih kristalov, da je iz njih mogoče dobiti širok nabor valovnih dolžin, zvezno lahko spreminjate barvo takega laserja. Vendar, ti laserji so veliki. Ne? In če želimo imeti neke mikroelemente za fotoniko, se vprašamo, ali je mogoče to narediti v manjšem obsegu. No in to je bilo kar v resnici težek problem, ki ima pa zelo enostavno rešitev. Namreč, če vzamete tekoči kristal, to je tekočina, in če ga zamešate v neko drugo tekočino, in se s to tekočino ne meša, kaj boste dobili? Dobili boste majhne kroglice tekočega kristala, ne, ki plavajo v, tem, v tej tekočini, s katero se ne meša. No, in to pomeni, da lahko z zelo preprostim postopkom v tekočini naredite kapljice tekočega kristala, no in to vidite čudovito strukturo kapljice tekočega kristala,
ki se je naredila samo od sebe, zamešanje. Tako kot pri mleku, ker imate maščobo v vodi, ne, se tudi to naredi v milijon kap, milijon takih laserjev dobite v delčko sekunde. Tule vidite neke vrste lamel. Na ta tekoči kristal, ki smo ga uporabili, je nekaj prav poseben tekoč kristal in sicer njegove optične lastnosti se tako periodično spreminjajo, ko greste iz centra navzven. Tole temno svetlo pomeni lomni količnik večji, manjši, večji, manjši. In tale struktura, lamelarna struktura, predstavljate si kot čebulo. Ne? Kot pri čebuli so tile te lupine zložene, deluje kot zrcalo, tako krogeno zrcalo, ki bo vso svetlobo, ki bo nastala tule v notranjosti, odbijalo nazaj in bomo dobili laser, kroglast laser, ne, ki bo nekako vso svetlobo, ki bo nastajala v laserju, pošiljalo v center, ne, in tam bo energija svetlobnega toka tako velika, da bo laser začel delati. Laser za svoje delovanje rabi določeno stopnjo energije, ne, ki jo mora razviti, zato da potem začne svetiti po domačih povedan. Ne. In kako bo ta kapljica svetiti? Ja, se, če je okrogla, ne, potem mora svetiti vse smeri. Spravi, dobimo ne ta laser, kot ga imate tule, ne, da bo svetil v določene smeri, ampak pričakujemo, da bomo dobili kroglast laser. Ta laser je zares laser, spravi, seva svetlobo, ki ima eno samo barvo, ampak za razliko od teh laserjev, ne, običajnih laserjev, seva vse smeri. No, tole je zdaj pa posnetek ene kapljice, ki spravi, tule je zdaj razmik med temi lamelami tak, da ga lahko vidite pod mikroskopom, to je nekaj mikrometrov, in tale razmik vam določa valovno dolžino, ki jo ta laser oddaja. No, seveda, če želite valovno dolžino v vidnem spektru, je razmik med temi lamelami tako majken, da je neviden pod mikroskopom. Ne? In to je primer potem kapljice tekočega kristala, ki ima te lamele tako na gosto, da pričakujemo, da bo svetil v vidnem področju. To je zdaj še umetniški vtis, kako izgleda ta laser, spravi vse skupaj je kroglica, potem pa te palčke so molekule tekočega kristala. Vidite, da je ta tekoč kristal neke prav posebne sorte, ne? Molekule se takole sučejo, vijačno se sučejo, ko greste iz centra proti površini. In ker je to periodično, ne, dobite te lamele, optične lamele in to tvori rezonator. No, in to zares deluje kot laser. To je zdaj primer, spravi posnetek pod optičnim mikroskopom. Tule vidite mejo laserja, ta kroglica je majhna, manj kot človeški las ima premjer, zunaj je navadna tekočina, v notranjosti je ta naš tekoči kristal in zdaj ta laser vzbujamo. Vzbujamo ga pa za svetlobo. Spravi, od zunaj pošiljate svetlobo na tole kapljico in potem opazujete, kaj se dogaja. Ole. Zdaj povečujemo in začne svetiti tam iz sredine. In če ga opazujete, iz katerekoli smeri, ne, vidite enako sliko in to smo tudi zmerili, preverili. Ne, in ja, to je tridimenzionalni laser. Prvi tak na svoje vrste na svetu. No, ko smo to poslali potem v objavo, smo bili šokirani, ker je potem Optical Society of America, to je največje optično združenje ameriško združenje, ki ima 110 tisoč znanstvenikov, želelo objaviti tiskovno sporočilo. Tako pomembna se jim zdela ta stvar, da so nas prosili, da sestavimo tiskovno sporočilo in 8. decembra je šlo v svet tole sporočilo, precej dolgo je, samo del je tega, in čez en mesec so nam sporočili, ne, da je to sporočilo šlo na 40 milijonov ljudi v enem mesecu. Tako da je bilo to v bistvu šokantno tudi za nas, ker nismo pričakovali, da bo kaj takega se zgodilo. Takole, no, v tem predavanju sem vam dal en tak prerez, poljudni prerez tega, kar delamo. Iz tega ste videli, ne, da se na področju fotonike, pa to je prav nenavadno področje. Namreč vse, kar smo videli, tukaj so neke tekočine, pa stekleni delci v tekočinah, ali pa ena tekočina v drugi tekočini. To je nenavadno za, in temu jaz rečem, to ni mainstream fotonika, ki se dela v svetu. Klasična fotonika je ta fotonika,
ki jo delajo z trdno snovjo, v katero so vložene milijarde in ki gre pač nezadržno naprej. Ampak vprašanje je, ne, ali je pa mogoče narediti na mesto takega metropolisa iz trdne snovi, ne, fotonskega vezja, nekaj takega. Nekaj takega, kar se bo samo sestavljalo. Zakaj pa ne? Ne? Če imamo tekočine, tekočine so osnova za to vseh živih organizmov, ne, če hočete, in na temu delamo zdaj. Se pravi, želimo, imamo, kot ste videli, osnovne elemente, imamo laser, ki lahko proizvaja svetlobo, imamo tiste rezonatorje, ki zadržujejo svetlobo in ti rezonatorji, tule so na sliki, imajo lahko to posebno lastnost, da med optičnimi vlakni, če so v rezonanci z tem optičnim signalom, prehaja iz enega vlakna v drugo. Spravi, zelo zanimivi pojavi se lahko zgodijo v takih, tam je se rečem, fotonska tkanina iz mehke snovi, ne, iz tekočih kristalov in vode in milnice in, in ne vem še česa. Ne, sami ne vemo, kam bodo stvari šle. Ampak, ja, sem bi potem tudi zaključil, ne, da je to, kar sem danes prikazal, neko povsem novo področje znanosti od kolidih, vidimo nenavadne koloidne strukture, ki jih, recimo, če imate na mesto tekočega kristala vode, ne boste nikoli dobili ničesar podobnega. Ne. Izjemno bogata fizika je, ne, tu sem namenoma dal poleg uporabnosti tudi tisto čisto matematično, ne, veselje, ki se vam pojavi, ko ugotovite, da se vidu, da je tam obstaja hopeful link, pa tri list, pa take stvari, vse mogoče vozli in da lahko naredite poljubni vozu. Ne. In pa to so izjemno trdne strukture. Ti kristali, tekoči kristali imajo to nenavadno, to nenavadno lastnost, da vežejo te delce izjemno močno. In to nam daje obete, da je mogoče ta sistem tudi zares dejansko uporaben. In tekoči kristali, ne, imajo tudi to lastnost, da so aktivni. Videli smo, da sevajo svetlobo, usmerjajo svetlobo in bodo verjetno še kaj zanimivega pokazali v prihodnosti. S tem bi zaključil in seveda to je cela ekipa, ki se v zadnjih leta 2004, ko smo to začeli delati, ukvarja zatem, pa ne vsi naenkrat, ampak časoma, ne, predvsem Miha Škarabot je moj stalni sodelavec, Matjaž Humar je od tu, iz Gorice, on je naredil tridimenzionalni laser, Uroš Tkalec, z vozli, Miha Ravnik in Slobodan Žumer, ki delate teorijo in pa ostale kolegi, ki so nam pomagali v take drugačni fazi teh eksperimentov. In s tem bi se vam rad zahvalil za pozornost. Hvala lepa. Najlepša hvala za zelo zanimivo predavanje. Nekako smo prišli od tega, da od tiste osnovne potrebe po hitrem prenašanju informacij, ne, smo prišli čisto do tistih osnovnih gradnikov, ki nam pa dajo neko upanje, da bo mogoče nekoč pa le mogoče pač kakšna taka optična vezja in to zgradita. Ne. Seveda, če nimamo osnovnih gradnikov, tudi ne moramo o bolj kompleksnih strukturah razmišljati. Ne. Zdaj me pa zanima mogoče čist tako za uvod, koliko daleč pa mislite, a sigurno se kdaj mučila misel, da bi pa zdaj, glede na to, da te osnovne gradnike imate, pa da bi poskusali dejansko, tako kot ste se igrali s tistimi kroglicami, pa jih skupaj vezali, pa to, da bi te osnovne gradnike, ki jih pa zdaj imate nekako in očitno super funkcionirajo, ne, in je tudi velik odziv so pač doživeli v mednarodni javnosti, ne, da bi pa to malo kaj povezali skupaj, ne, in da bi kaj videli. Ste kaj poskusili, kaj tazga? Ja, trenutno potekajo zelo živi eksperimenti v tej smeri, ne, ker to dejansko človeka zanima, ne, ja. Potem je z tega možno kaj narediti, ne, poleg tega, da je to lepo in, in da, veste, to je posebej zanimivo, to samo od sebe nastane, ne, to je tako preprosto, da je fascinantno, ne. Potem pa prijete do težkih delov. Ne? In sicer te povezave, ki jih želimo ustvariti med elementi, bi radi naredili tudi z, če gremo nazaj, tole sliko, ne? Bi radi tudi naredili s tekočim kristalom. No in zdaj delamo na sistemih,
tekočega kristala v tekočem kristalu. Se pravi, razvijamo koloide, ki so iz ene vrste tekočega kristala, potem okrog teh koloidov zgradimo s kemijsko sintezo tanke lupine, 100 nanometrske lupine, zato da tvorijo neko, nek element. Ne? In te elemente, to so bodi si laseri, bodi si ti rezonatori, ne? Želimo povezati z vodniki, z valovodi, z navadnimi pač steklenimi vlakni, ne? Zopet z tekočim kristalom. To pomeni, da vse skupaj plava v drugem tekočem kristalu in zanimivo je, ne, recimo, da se te povezave med vlaknom pa takim tekočim kristalom, točno to, kar vidite tule na sliki, zelo enostavno naredi. In smo tudi uspeli narediti. Vendar smo imeli steklene kroglice tule, ne pa te naše nove aktivne elemente. Se pravi, na eni strani imamo aktivne elemente, na drugi strani vemo, da je možno te elemente na tak zelo preprost način skupaj sestaviti, ne? No in zdaj je pa osnovna težava je pa v tem, kako narediti tekoč kristal v lupini v tekočem kristalu. To je zdaj recimo pol leta razvijamo te stvari in mislim, da je tudi je, se kaže pot, ne, pač tehnično zahtevno, ampak je vredno poskusiti, ne. Tako. Ja, to je vsekakor izjemno zanimivo. Ne? Še eno vprašanje bi imel, potem pa bi mogoče prepustila še publiki. Ne? Namreč, ljudje si pač nekako predstavljamo, da če bi imeli kakšno napravo, tako kot računalnik ali pa to, ne? Ko ste tudi rekli, da zdaj že poskušajo v teh integriranih vezih izvesti optične povezave neposredno, ne? Da to vse en mora biti nekako bolj tako robustno, ne? In verjetno prav zaradi tega tudi to poskušajo narediti z pač materiali, ki niso tekočine. Ne? Zdaj, če bi za to uporabil naprimer te tekoče kristale ali pa razne mehke snovi, ne? Sej vem, da ste rekli, da je pač sama struktura dosti dobro povezana skupaj pač s takimi in drugačnimi silami. Ne? Ja. Ampak vsem, a je to potem bi bilo v redu, tudi če pade po tleh, ali pa a je treba to kaj zamrzniti, ali ja. Karkoli narediti, da bi pač, ja. Če bi taka dejansko struktura potem na koncu tudi v nekem uporabni, končni uporabni funkciji delovala, ne? Ja. Če v laboratoriju vsekakor da bi, ne? Tudi če primemo s pinceto pa potegnemo, ne? Ampak... To je zanimivo vprašanje, ne? Odgovor je lahko zelo kompliciran pa zelo enostavno, ne? Recimo človeško telo je še sestavljeno, ne? Ja. Iz vode pa masti, ne? Pa se skup drži, pa imamo, ne? Ja. Računalnik to notor, pa vse funkcionira, ne? In to samo od sebe se naredi, ne? Pa ne bom rekel, da je to, mogoče je to lahko tudi vizija, ne? Recimo razvoja takih naprav. Zdaj govorimo čisti science fiction, bolj fiction kot science bi rekel. Ne? Ampak, če pogledate nazaj, ne, kako se je razvijala recimo področje mikroelektronike, ne? Pa pogledate tiste vakuumske cevi iz leta 1950, pa pogledate današnje mikroelektronsko vezje, ne? Ko so posamezne 20 nanometrske, ne, strukture že nekaj praktično običajnega, ne? Ima to seveda svojo prednost, ker je to se je zmanjšalo, ne? Izjemno robustno, zato ker je to trdna snov. In pač sile med, ne, atomi in sestavnimi deli trdnin, ne, so velike, ne? Vendar mislim, da nič ne preprečuje, ne, da ne bi kakšna pa slaba stran trdnin, ne? Ne morejo se same organizirati, ne? Se pravi, vsa živa materija in, ne, tisto, kar samo zraste in se samo organizira, ima to lastnost, da je v tekočem stanju. Ne? To ni enostavno tekoče stanje, ampak so to izjemno kompleksne strukture, ne? Mešanice tako, pa seveda različnih snovi. In te meritve, ki smo jih naredili, ne? Kažejo, da so te sile, recimo, kakšne so vezavne energije, nisem povedal, kolikšne so, ne? Za mikrometrski delec je vezavna energija približno 1000 KT. KT, ne, to je v fiziki, rečemo, to je termična energija, ko ima delec v tekočini, zaradi tega, ker je pač v termičnem ravnovesju s tekočino, ne, to ste videli na tistem Brownovem gibanju, ne,
Se pravi, lastna energija zaradi termike je NKT, vezani so pa tisočkrat močneje. Jaz mislim, da je to dovolj, ne? Faktor 10 na 3. Ne? Sigurno. Ja. Seveda, to je daleč od tistega, kar imate v trdni snovi, ampak ni potrebno. Ne? Potrebno je. Ja, verjetno. Ne? Ja. Daje pa vam prednost, da se zadeve same ne, organizirajo. Recimo, ljudje delajo tudi poskuse, ker na koloide vežejo DNA in imate potem usmerjeno vezavo, recimo posameznih delov, ne? Ker pač se DNA veže samo z komplementom, ki je na nem drugem delcu. In že delajo v tej smeri pametnih, če hočete, koloidov, ne, ki se znajo sami poiskati in sami povezati. Ne. To je očitno zelo zanimiva pot ne, za samo organizacijo. Ne. Lepo hvala. Zdaj pa prosim za kakšno vprašanje. To je seveda izjemno fascinantne zadeve. Tukaj imamo omega 2, omega 3 in omega 4. Koliko daleč smo od tega, da imamo več barvne laserje? Laser, ki sem ga pokazal, ne, se da spreminjati mu valovno dolžino v področju 100 nanometrov. Kako? S temperaturo. Koliko je pa to odvisno od radija teh koloidov? Neodvisno. Ja, zanimivo, ne? Če bi rekel, ne, mali ta mala krogelca ne bo imela družno resonančno kot pa velika, ampak je vsa stvar ni v velikosti, ampak, od tega. Ampak v tej periodi. Ja, ja. Ja? To je tisto zrcalo. Ne? Prenelo valeča. Ja, no, ne, ja ni, ker je to, to so lupine. Ne? Se pravi, v resnici je to neka serija zrcal. Ne? Visok indeks, nizek indeks. Visok indeks, nizek indeks, take lupine, ne? Pa je sferičnih zrcal eno v drugem. Ne? In važna je tale razmik med perioda ne? In ta perioda je odvisna samo od vrste tekočega kristala, od ničesar drugega. Ne? Se pravi, pri vseh kapljicah je enaka, ne? Ker je pač narejeno iz iste snovi. Ne? Tako da vse svet je enako, to smo tudi merili. Ne? Še eno vprašanje v zvezi z defektnimi linijami, koliko velike so, kaj je to sploh to, ali lahko prevajamo, prenašamo naboj po temu? Ja, to je tudi zanimiva ideja. Kje imamo zdaj tole? Tole, kar vidite, ne? Tule imam tekoči kristal, ne vidite, da je to kaj posebnega, zato ker ni to polarizirana slika, ampak navadna slika. Ne? Ampak ta tekoči kristal je sestavljen iz molekul, ki so vse urejene v isto smer. Ne? Tule stran od teh koloidnih delcev. Potem pa je problem, ko te molekule pride do površine. Namreč mi površino naredimo tako, da se morajo te molekule usmeriti pravokotno na površino, lokalno. In zdaj vidite, da je ta tekočina frustrirana. Namreč tule mora zadostiti zadevi, da je to posod pravokotno, zunaj hoče biti homogeno ne, in naredijo se defekti. Kar pomeni, v takem defektu, vidite ga zaradi tega, ker se v defektu močno spreminja smer urejenosti molekul. In iz razloga, ker pač ne more zapolniti tega pogoja ukrivljene površine in pa urejenosti take zunaj. Ne. Tale linija ima jedro, ki je 10 nanometrov debelo. To jedro je praktično staljen tekoč kristal. Ja. V notranjosti, to si predstavljate lahko kot žičko. Ne. Ta žička ima še posebno simetrijo, je tri roba, je tri strana. Je. Notri je izotropna tekočina in zunaj so pa molekule urejene tako, da potem nam dajo sliko, ker pač so neenakomerno urejene in potem vidite, zato vidite te objekte. Spravi, to so zelo tenki objekti, ne, ki so pa vidni zaradi tega, ker je, so okrog molekule še neurejene in ti se pač razteza na večje razdalje. Ideje so, da bi ta jedra zapolnili
z, recimo, z snovjo, ne? Lahko bi dali električno prevodne in ti poskusi se tudi delajo v svetu. Ker, ne, take linije vam omogočajo izdelavo mikropovezav in podobnih zadev, samih od sebe. Ne? Ja. Jaz bi pa rad dve reči razjasno, ki ste me malo zmedli med vašim predavanjem. Zdaj proti koncu ste rekli, da 3D laseri ustvarjajo svetlobo, malo pred tem pa ste povedali, da potrebujejo svetlobo za to, da delujejo. Ja, pa naprej, če se vrnemo na tisto schemo o fotoničnem metropolisu, urejanju optičnih signalov in tako naprej, ne? Na kakšen način je 3D laser v tem smislu uporaben, če seva svetlobo na vse strani? Kako jo lahko usmerjamo? Ja. Najprej o tem nejasnosti, ne, da laser seva, to smo videli, da seva. Ne. Zdaj, za to, da seva, ne, mu morate dovajati energijo. In to energijo laserjem lahko dovajate na različne načine. Recimo v helineonem laserju, ker imate plin, ne, dovajate z razelektritvijo. Ne. Pa iz elektriko ustvarite pač to, da se tisti atomi pospešeno gibljajo, trkajo in začnejo svetiti. Na ta način dovajate energijo. To so pa temo, barvilni laseri, ko se reče, dye laser. Ne? In osnova, ko sem rekel, tisti medij, ki ustvarja svetlobo, so fluorescenčne molekule. Ne? To je tisto, kar bo svetlo. In zato, da bo svetlo, rabite dovesti energijo v obliki svetlobe. Najlažje to naredite tako, da na to snov posvetite recimo z močnim pulznim laserjem, zelenim recimo, ne, podvojen jak ali kaj takega in tista, svoj, ta energijo dovajate, to naredite tako, da pač to peljete v optični mikroskop in ker imate vse v vidnem polju, usmerite žarek na tole krogljico. Ne. Ja, potem je pa to neka vrsta omnireflektor, ne, koherentni omnireflektor, spravi to energijo, ki jo dovajate, ne, potem gre v fluorescenčno sevanje in iz tega fluorescenčnega sevanja zaradi rezonatorja, ne, nastane omni direction, ne, sevanje lasersko se smeri. Ne. Drugo vprašanje je bilo pa, kako bi se bo to kombiniralo z, ja, z tem. Ne. Zdaj študiramo, kako ta laser, ne, lahko v resnici date na optično vlakno, na koncu. Ne. Pa laser bo vam, če ima površino posod enako in jo ima, bo seval v vseh smerih enako. Zdaj, če naredite nek defekt na površini, ne, da bo v eni smeri bolj prozorno, ne, bo šla svetloba tja. Tako v resnici delajo laseri. Ne. Eno zrcalo od laserja je malo manj prepust, bolj prepustno, ne, in v tisti smeri sveti. Drugače bi vam laser svetil tja in tja. Ne. Zdaj, podoben princip kot pri običajnem laserju, želimo uporabiti pri kroglastem laserju, ne, in pričakujemo, da se to da narediti na zelo enostaven način, da tole kroglico, ne, date na optično vlakno in tisto optično vlakno bo na kontaktu sigurno svetlovo usmerilo. Ne. Kaj boste s tem pridobili? Ja, imate mikroelement, ne, ki deluje in se sam naredi. Ne. To je prednost. Ne. Ja. Hvala. Še kakšno vprašanje mogoče? Zanima me, rekli ste, da pač laser seva svetlobo na vse strani, ven, iz centra te sfere. Kakšna velika električna polja, koliko velika se lahko doseže znotraj? Se pravi, če tu seva na vse strani ven, pomeni, da je v samem centru te sfere izredno močno polje, jakost električnega polja. Se tu potem da kakšne dodatne efekte tam videti? Ne vem, da... Kako? A se da v centru te sfere videti kakšen poseben efekt, ki to lahko, ne vem, strže te atome v umu. Ja. Zdaj se me spomnil na tisto, kar nisem imel namen povedati. Ne. Pa je namreč tako zadevo je delal Nikola Tesla leta 1899 ali nekaj takega. Ne. In no, tudi ta ideja prišla, ko sem bral njegov življenjepis. Ne. Kot veste, on se je ukvarjal z visokofrekvenčnimi, zdaj grem čisto v drugo, pa hitro prišli na to, ne? Visokofrekvenčnimi generatorji in z tistimi razelektritvami, ne?
v plinu in je naredil eno žarnico, ki je imela obliko krogle in v sredini krogle, spravi ta žarnica, ta lupina je bila napolnjena z razredčenim plinom, v sredini je imel ogljeno button, svoj gumb. In ta gumb je bil povezan z njegovim visokofrekvenčnim generatorjem in ko je to priključil, ne, se je to zaradi tega radialnega polja, zaradi potencijala ne, na tistem gumbu, so se molekule začele pač ionizirati in se ne, gibati v radialni smeri in je dobil pospeševanje ne, molekul proti centru, kar pomeni, ne, da si predstavljate, če gre tam ne vem koliko molekul ne, v center, ne, boste dobili ogromno energijo, tako kot v tem primeru pričakujete, da bojo polske jakosti v sredini izjemno močne. In kaj se je zgodilo? Tiste molekule so seveda dovajale kinetično energijo temu gumbu, ogljenem, in ta gumb je zažarel. To je bila njegova žarnica na ogljeni gumb. In dosegel je to, da je stalil kovine. Ljudje pravijo, da je slo atome razbijal kot prvi na svetu za takim rezonatorjem. Ne? In zanimivo je tak rezonator, še zdaj uporabljajo na Wikipediji, ga najdete pod Phaser v raziskavah v atomski fiziki. No, če se vrnem na tale laser, ne, ne vemo, kaj se dogaja v sredini. Imamo pa načrt, dati namreč zdaj fluorescenčno barvilo razporejeno po celotnem volumnu. Ne? In v resnici celotna krogla seva, ne? Ampak seva vedno samo radialno. Tako da, ko jo opazujete, ne, vidite, kot da izhaja iz točke. V resnici pa izhaja iz celotne linije, ki gre proti točki, tisti proti centru. Ne? Prostorsko je razporejeno to. Zdaj, naši načrti pa so te fluorescentne molekule dati samo v center. Take laserje, tamo pravijo, v literaturi to srečate v zadnjih letih kot nanolaser, ne? So dali kvantne pike, spravi, to so zelo majhni nanoobjekti, ki fluorescirajo ne? V center tudi takih objektov in tako naprej. Skratka, kaj pričakujemo? Pričakujemo, da bo imeli laser, da bo imel tak laser izjemno nizek prak. Ker bo izkoriščal samo tisti del, ne, kjer je največja energija in to je, ne vemo pa kakšna je. Ne? Ampak mogoče se da potem recimo primerjati, ne? Če primerjate prak za sevanje, za lasersko sevanje, takega laserja, kjer je barvilo posod distribuirano ali pa takega, kjer je samo v centru, ne? Verjetno lahko ocenite iz tega, ne? Kakšna polja so to in tako naprej. Ne? Lahko tudi, recimo, tekoči kristali vam omogočajo tudi to zanimivo zadevo, da vzamete tretjo tekočino, pa jo v njej raztopite barvilo, pa jo date tisto kapljico v center. Recimo, ljudje delajo po svetu zelo zanimive reči z različnimi tekočinami, ki se ne mešajo, pa naredijo kapljo, pa v njej štiri kaplje, pa v teh kapljah dodatne kaplje. In kot neke vrste mikroreaktori in take zadeve z mikrofluidiko. Ne? Na tem področju tekočin in mikromanipulacije tekočin se dogaja zelo dosti ne? In recimo to, kako dati fluorescentno tekočino samo v center in potem videti, kaj se dogaja, ne? Je eden od načrtov. Ne? Ja. Še eno kratko vprašanje imam in sicer te sferični resonatori so z vseh strani obdani s polimerom. A se da to narediti, da bi bila recimo ena polsfera, ena polovica tega resonatorja prosta, se pravi na zraku, to bi potem, ne vem, lahko bilo uporabljeno kot nek senzor za neke molekule, ne? Ja, tekoči kristali, obstajajo tudi taki tekoči kristali, ki jih lahko polimerizirate. Ja. In sicer pa je običajen tak kristal, kot ga imate v zaslonu, vendar so molekule takšne, da lahko z UV svetlobo tisto stanje tekočega kristala, ko posvetite z UV svetlobo, zamrznete. No in to je ena možnost, ne, tak rezonator, če ga naredite iz polimera, iz takega UV polimerizibilnega tekočega kristala, ta se bo samo ustvaril in potem ga lahko zamrznete, polimerizirate. In potem imate kroglico, ne, ki jo lahko date kamorkoli. Ne. Na mejo dveh ne, bo šla najlažje. Ne. Samo od sebe bo šla. Spravi, lahko si predstavljate, da tudi naredite gosto mrežo, dvodimenzionalno mrežo na površini, na meji med zrakom in neko tekočino. Ne?
zaradi površinske napetosti. Ja. Mogoče še kakšno vprašanje? Če ne, bi se zahvalili predavatelju za zelo zanimivo predavanje. Hvala lepa. Hvala lepa.